Evo, en mes je okol in nova kišta je tle, kišta presenečenja za mene. In veš kaj, dejmo jih kar odpred, ker jaz nimam potrpljenje. Potrpljenje je za une, ki imajo cajt, jaz ga nimam. Imam pa zdaj malo manjši mož. Leto, pa na vsemu piše naše nam paše, tako da sem dobil lokalni izborček tokrat, a? Evo jaja. Moj najljubši zajtrk, ej. Veš kaj je? Že če jih kuhaš, imaš tri variante. Lahko se trda kuhana, mehka kuhana, srednja mehka kuhana. Zato rabiš uro. Da pa jih ne kuhaš v mikrovalovki, to prerabiš pa pamet. Kolega, ki so mikrovalovke vam prišli, tam ben ni vedel, da so letele po vso te jajce. Zdaj pa ben niti bit mikrovalovke nima več. Če jih pečeš, jih je najtežje narediti na oko. Najvižji je pa zažgati. En trik, sam pokrov daš gor, pa na srednjo temperaturo, pa bo vedno perfektne. Lahko jih narediš tudi zmešano, v ponvi ali pa v vodi. Se pravi, že zdaj imaš več kot 6 variant, pa sploh še nič nisi dodal zraven. Če bi kdo pa valit, bi jih pa recimo rabil 12, pa ne bi smele biti v hladilnika, pa enega petelina bi rabil, a ne, to vem, ki jih vsak leto valim. Enkrat smo jih 11 valili, v tega je bilo 10 petelinov, da pa ti probe več kot do 5 spati. Tle noter jih je sicer 6, so pa dobile v ceno 91%, več v tema pa lahko na zps.si preberite. A ja, pa za meso, pa za jajce, nje, niso iste kure, še te, ki vali jajce, na začetku tako čist male njesej. Barva jajc pa tudi ni odvisna od hrane, ampak od sorte kur, imaš ene, ki celo zelena nosi. Zdaj pa kure dejansko dinozauri, kar je manj neverjetno. Milijone let evolucije, ampak če jih daš pa na hrbet, pa jih črte pred očmi narišeš, bo pa cel dan tak ležala. Zdaj lahko kupiš jajca iz hlevske in proste reje. Zdaj večina ljudi niti ne ve, kaj je razlika, kure še pa manj. Važno je, da se imajo fajn. Baterijska reja pa sploh ne obstaja več, sploh ne moreš več kupiti pri njih. Je pa tako, da te kure se mile več izhoda med korona, ko pa jaz. In to se pozna, se tata jaja dobila ZPS znak. Se vidi, da se tudi kupci upazili, kaka je kvaliteta. Mimo grede, če jih tekle dol pa gor stiskaš, jih ne moš početi. Če jih pa iz strani, je pa eksplozija. To je taka dobra stava, če bi red nekomu videl mleto na srejci gr. Evo jabke, moj najljubši sadež, ej. Še po stanovanju imam nasajene, ki zdak večji romantik, un kmet po duši. Drugač pa, veš, koliko ljudi nasadi jabke in se pol celo življenje sprašuje, ki je semina ven zrasla, zakaj nič ne rodi, ampak zakaj se tuk mejhne. Treba jih je cepiti, oziroma pivcati, mi rečemo. Rečemo, da pivcaš sadje, ne, da si... Da, pivcamo za rodovitnost, če je pa človek pa rečemo, da je pivcan, naprimer, proti nečesa, proti delu, zato, ker se mu ne ljub delati, a ne. Na eno jabko lahko recimo več jabok gr pivcaš, cepiš, imaš tak naravni harem po na eno drevo za frutarjance. Evo, pa še krhle sem dobil. To je včasih cele družine preživilo. Je pa ful dobro, če greš v planine, ali pa če se greš preživeti v naravi, ali pa če vprašaš čeh, je to tako isto, ne, ampak tek. O, pa še jabočni sok so me poslali. 200 kil jabok za 100 litrov soka. Sam kot zanimivost povem. No, pa kaj vse še imam? Čvrsti jogurt, evo, to je tudi super. Pa kislo smetane, to bom kuhal očitno. Evo, mleke so me poslali, mislim, da mi hoče počas poročiti, da mora kakaj pecivo ali pa pite narediti. Ker, čak, kje je že v tem na roke most vola? O, točno, prnejoči petek. Jaz drugač znam na roke most krave, vem, da se čuje zanimivo, ma res ni, verjem, da nje. Ker to je, hvala Bogu za stroje, ker če bi mogli še vedno na roke most krave, bi bil liter 15 evrov. Pa da še kak tako kravo dobiš, ki je žep, ki rada brca, ker krava mimo gredete, lahko brcate takle 180 stopin in brcate lih tede, ki se malo sprostiš, tede užge. Vsaka čreda ima drugač eno žleht kravo, tako, ki pogrunta, da ni toka ali pa da je na drugi nivi bolj zelena trava, pa kakak koruza, pa pšenica. Taka krava pa ne zdrži lih dolgo v črede, veš, jih damo v planine.
Ker malo moramo štopati njihovo evolucijo, drugače bi že krave rakete furali. Pa še maslo, moj najljubši produkt iz mleka. Mimo grede, tole je tudi bila ZPS znak, kar pomeni, da je tudi odlično. Več pa itak lahko na zps.si preberete. Tole je manj drugač najboljši produkt iz mleka, zato ker nam moram še vedno verjeti, če ti zrezek polke že pečen lepo z maslo namažeš, kako je to boljš. Jaz vse delam z maslo, dokaj me moje na vid, zato ker jaz moram kao na liniji paziti nekaj. O! Še kruh sem dobil, zdaj pa že tako skoraj, da lahko imamo malce. Jaz se še spomnim, ki je moja stara mama doma v krušni peči kruh pekla, kako je to dišalo. Pa nikoli ga nisem smel topu ga jesti, nekaj najbolj diši. Spekla pa vedno tako velikega, kot da je še vedno 8 hlapcev pri bajti. O, in kaj češ, lepš ga grdati na kruh, salamo ali pa med? Evo, manoška salama, naše nam paše. Lepo, med za zjutraj, salama za zvečer, za malce. Jaz bi ful imel čebele, pa tudi na bloku bi jih imel, sem in ne pusti jih imeti. Vse bi jih imel na balkonu, sem pa ta tudi jaz dobim obiske, a veš. Vsem se pa tudi ne rabim za mir. Evo, pa še salama, čajna, Salama je taka ultimativna zadeva, a ni? Lahko je ješ z dodatki, sam, z drugo salama, veš. Če je dovolj suha, je lahko še kot orožje uporabiš, pa tudi, če nekdo pride pa jih narežiš, no, kul reku, bi nje salami. No, večina nje. E, prekajena svinska rebrca. Ne, me, bas. Jaz sem letos delal soj špeh tudi, pa soje salame, pa to sem dosti šit. In po svojim receptu, moram reči, še kul boljših nisem jedel. Vse tole je dobro, ampak tako pa moje pa ni. To moraš reči, drugače. Če ti svoje delaš, moraš reči, ker tudi če ni dobro, tuk truda, ki si nater uloži, pa cajta, ej, tudi če bi bilo plesnivo, bi jedel. O, pa bučno olje, to, ej, hvala, lih mi ga je zmanjkalo. Jaz bučno olje dajem na vse, jaz skor solate ne morem brez tega jesti. Jaz ga dajem gr na solato, v župo ga dajem tako bučno, na sladoled gr. Tole je res, hvala lepa, ker druge stvari bi še morati nekaj, ki lahko doma dobil, to pa ne, zato ker na malo preveliki višini živimo, da bi to uspevalo. Hvala. Ja, si še dobil. O, domači keksi, ne? Pa kaj še? Linški keksi, tole bo nekdo vesel, ha? Ja, pa lej ti to, prekmurska gibanejca, ha? Prekmurska gibanca, a? Za na konc, to pa je super, to pa. Res se je počutim, kada sem na nekom ultimativnemu slovenskemu pikniku, res je vse noter. Kaj jaz prekmurske gibanice nisem jedel že leta, odkar je moja neka bivša iz prekmurja naredila. Mislim, Dina pogrežim toliko pa prekmurske gibanice, to pa moram priznati, a nekaj. Tole mi bo dobro delo, ona neče mi. Zdaj pa grem jaz tole jes, ker ne moram sam gledati te hrane, a prav, se vidimo naslednjič.